Po navedbah ministra za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je nasilje v družini zlasti nad ženskami po številkah sodeč zelo resna problematika. Lani je kar 13 žensk bilo ubitih v partnerskih odnosih, nad njimi je bil storjen femicid. Mislim, da je to številka, ki bi nas morala vse skrbeti. V istem letu je bilo po podatkih Centra za socialno delo obravnavanih 4500 zadev povezanih z nasiljem nad ženskami. So dejansko obravnave, ki so še potekale v letu 2021 in so se prenesle potem tudi v leto 2022, zato je številka takšna. Ko mi obravnavamo žrtev nasilja, recimo je lahko več primerov ene družine, ki jo obravnavamo, tako da ta številka ne pomeni številka posameznika. Kljub porastu primerov nasilja nad ženskami v času pandemije so številke prijav na letni ravni še vedno stabilne, tako da nekih izboljšav na tem področju ni opaženih. Zaskrbljujoče je, da pravzaprav prijavljenih primerov nasilja ni več kot v preteklosti. Naš telefon pa je seveda več klicev, že zaradi podaljšanja števila ur. Po drugi strani pa tudi na druge programe v društvu se obrača več. Več žrtev nasilja ocenjujemo nekje 20%. Skupna akcija nevladnih organizacij, ministrstva in CSD je zato stremi k preprečevanju nasilja skozi ozaveščanje in dojemanje ter rušenje stereotipov okoli nasilja v družini. Z izobraževanjem socialnih delavcev, ki ga bo izvajala skupnost CSD, kako ravnati žrtvami družinskega nasilja, kako preprečevati, kako pomagati. SOS telefon bo izdal publikacijo z zgodbami teh žrtev, ker dostikrat je pomembno, da se žrtve prepoznajo enostavno s tem, ko preberejo sorodne zgodbe. Hitijeva je še povedala, da je sestavni del reševanja problema pogovor o njem samem in da se je potrebno pri razreševanju konfliktov in nasilja osredotočati na stiske ter težave tako pri žrtvi kot povzročitelju. Seveda pa ne gre brez prijave. Vsi imamo možnost prijaviti nasilje v družini. Prijavo lahko podate na centrih za socialno delo in na policijskih postajah. Prijava je lahko anonimna. Ne smemo si zatiskati oči, da nasilje ni prisotno. Plazova ob tem izpostavlja, da nasilje postaja vedno bolj kompleksno. Zelo veliko je recimo ekonomskega nasilja, ki je neprepoznano. To, da se onemogoča recimo ženskam, da grejo sploh v službo ali da grejo v določeno službo, ki si jo želijo. Ko govorimo o nasilju, je v prvi vrsti morda zanemarjeno psihično nasilje, s katerim se vse pravzaprav začne. Verjamem v to, če bomo ozaveščali dovolj dobro, bojo tudi žrtve prej prepoznale in tudi okolica, bližnji. Minister Mesec je še napovedal medsektorsko sodelovanje s pravosodnim resorjem in resorjem za notranje zadeve na področju ločitvenih postopkov, ki spadajo med najbolj konfliktna življenjska obdobja. Tukaj v bistvu razpravo na strokovni ravni odpiramo. Namen pa je spremeniti družinski zakonik, da bodo ločitveni postopki hitrejši, z manj treni, manj ustvarjanja konfliktnih situacij, ki se lahko sprevržejo v nasilje, predvsem pa, da bodo šibkejše stranke v njih, se pravi najšibkejše, to so otroci, bolje zaščiteni kot so danes. Ker se ta debata šele odpira, pa neka natančna časovnica še ni znana. Odvisno od tega, kako bo strokovna razprava potekala, ampak v nekaj mesecih želimo to ta krog skleniti. Plazova pa si želi, da bi se nasplošno pospešili sodni postopki v povezavi z nasiljem v družini, da se vpletenim predvsem otrokom omogoči mirno življenje in razvoj. Zaradi prerekanja in očitkov o manipulaciji ter maščevalnosti se samo nasilje pogosto spregleda, zato je pomembno, da se ne zamenjuje pojmov, kot so nasilje in konflikt, pozornost in nadzor ter ljubosumje in ljubezen.